Dačka, kakšni su občutki, preden greš prvič v življenju za smuče? Zdaj k***. Zakaj? Ker verjetno polomljen, šel nazaj, ali pa v Akiju. Izgledaš pravi profesionalce. Ja, ne? Ko ja. Oni, kak ste že rekli, ko graf, Švaba. Ja, da je loptu. Zdaj je smuče gor spravo. Zdaj pa vidim oni mali klanček tu iz tote ravnince gor. Mi je že slabo. Fiesto! In Račka, kako je? Račka nas malo zebe, gremo naprej, no. Rama, koleno, ja. Kolk, prsti na noga, pluča, edino pol... tič je še dober. Dobar ti gre. Ma kurac krizo. Gre, gre. Se snemi. Kakšen sem? Bil? Ja. Kakšna je koncentracija? Sam je upor lasnor tole, ne vem. Zabej ste p***a! Uška, kaj spodbujaš? Ne sem ubil. Noge vedno grejo dol. Po... Se, ja. Se me voli že. A pa iz dobe, kaj sem fukno. Sjećam se. Ja, ja. Sama ravnica. Ja, ja. Ja. Hvala. Hvala. Dost po meni. Jem pod pohorjem. Pa škaljem po tom svetu. Še enega kroga ne grem, zato ker sem bil zdaj srečen ko mali otrok, da se nisem polamo prej. Rekno poškodbo. Zgino, lampe! Pokažu teklino, ter normalno dihaj.